Hit Radio Center, Top Hit Novice. Dobar dan, z vami sam Dokler ne gremo magat u Planico. Snežena kraljica čaka svoje podanike. U kinu pričakujte gužvo in gnečo. Prihodnost ni rožnata, pravijo črnogledi. Bliža se Planica 2017, med Slovenci znana tudi kot spomladansko martinovanje. Da bo praznik letenja in pijančevanja uspel, ne gre dvomiti. Lahko rečemo, da so pred poleti vse ptice pripravljene. Orli v zraku in žolne za šankom. Prhostar si ogledalo že 200 tisoč Slovencev oziroma polovica vseh, ki imajo doma poster gorskega zdravnika. Da bi film Prhostar postal najbolj gledan slovenski film vseh časov, bo v naslednjem tednu v mnogih kinih na ogled za 1 euro, s čimer bo omogočeno, da prvič v življenju v kino vstopijo tudi Gorenci. Bla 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 bla. Toliko o boljši prihodnosti v Sloveniji. Hit Radio Center, Top Hit Novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto.